Dobrodošli pri ogledu novic tedna. 60 dni so prebivalci dolenjskih občin lani prekuhavali vodo. 60 tisoč prebivalcev nima kakovostne pitne vode. Sistem je dotrajan, ogrožena je proizvodnja, zato so hidravlične izboljšave vodovodnega sistema za območje osrednje dolenjske nujne. A kaj, ko novomeška komunala in pet vključenih občin še vedno čakajo odločbo? Kljub temu so se odločili za naslednje korake. Župani občin Novo mesto, Šentjernej, Škocjan, Straža in Šmreške Toplice bodo tako poslali poziv predsednici vlade, potem pa... Da bomo vsi župani šli v Ljubljano, da dobimo končno pravo besedo. Odlašanja je konec. Marec je namreč zadnji rok, ko bi morala naložba steči na terenu, da bi še lahko ujeli sredino leta 2015, ko bi morala biti naložba zaključena. Če se to ne zgodi... To pa pomeni res velik korak nazaj za vseh teh pet občin, posledično za gospodarstvo. 15 kilometrov primarnih vodov, vodarni v Stopičah in jezeru, štirje vodohrani so močno dotrajani. Vsako leto pa morajo prebivalci občin vodo velikokrat prekuhavati, pa ne le oni, tudi v vseh zavodih, kot so vrtci, domovi za starejše, bolnišnice. In vsi ti morajo že zato, da operejo solato, vodo najprej prekuhati. In si lahko predstavljamo, kakšni napori so v teh obratih takrat dani. Čisto vodo potrebuje tudi industrija, predvsem farmacevtska. In zračunali smo, da dan izpada vode samo novomeške industrije stane približno 10 milijonov evrov. Odločba bi morala biti, tako novomeški župan, izdana že na začetku leta. Sprašujem vlado, kaj dejansko zadržujejo ta projekt, kajti v nasprotnem primeru se zna zgoditi, da bo 60 tisoč prebivalcev brez pitne vode. Na Ministrstvu za gospodarski razvoj in tehnologijo pravijo, da čakajo pisno obvestilo o prostih pravicah porabe z Ministrstva za kmetijstvo in okolje, tam pa odgovora na konkretno vprašanje, kdaj se bo to zgodilo, nismo dobili. Občina Dolenjske Toplice bo, kot načrtujejo, dobila zbirni center za odlaganje različnih odpadkov. Kot je povedal župan, ne bodo gradili zbirno reciklažnega centra, ampak zgolj zbirni center. Občinam z manj kot 5000 prebivalci ni treba imeti obrata za predelavo, tako bodo v Dolenjskih Toplicah ob čistilni napravi postavili 6 velikih zabojnikov. In bo pokrival potrebe za odlaganje in zbiranje vseh vrst kosovnih odpadkov, razen za tekstil in pa papir. Naložba bo občino stala 30 tisoč evrov. Mi bomo pa to naredili na vsak način, zaradi tega, da se bomo izognili vsem tistim zbiranjem in ropanjem odpadkov, ki čakajo na odvoz. Zbirni center bodo postavili kljub spremembam pri načinu odvoza kosovnih odpadkov. Novomeška komunala jih bo namreč ponovem odvažala neposredno od uporabnikov. Kupov z različnimi odpadki, kot so na primer televizori, stroji, ki so jih bili vajeni doslej, v prihodnje ne bo več. Bodo pa za občane najverjetneje dražje komunalne storitve. Ker po planu, ki ste ga danes poslušali, vi bi morali tam 145 tisoč evrov samo za komunalo dajata. Ne. Prav tako se borijo hkrati za znižanje komunalnih prispevkov, za priključitev na kanalizacije in tako dalje, ampak to enostavno ne gre. Lani so namreč za subvencije namenili 125 tisočakov, vsaki položnici je tako občina dodala približno 10 evrov, je pojasnil Muhič. Kakšne bodo spremembe za občane, bo predmet različnih razgovorov v prihodnjih tednih, končno odločitev pa bodo sprejeli občinski svetniki. Zaradi luknje v državnem proračunu Direkcija Republike Slovenije za ceste letos precej manj denarja namenja za obnove državnih cest. Tako tudi glavna upadnica v Šentrupert, ki je v katastrofalnem stanju. Že 4 leta čaka na dokončanje. Spomnimo, cesto Slovenska vas Šentrupert so leta 2007 prekategorizirali iz občinske v državno, na direkciji pa so pripravili vso potrebno dokumentacijo za njeno obnovo. V obdobju naslednjih 2 let približno smo odkupili skupaj z DRSC-jem vsa zemljišča, čeprav uredili tudi zemljiško knjižno, vse kar zadeva ceste in pričela se je rekonstrukcija prve tretjine.
Tako so uredili cesto skozi Slovensko vas in s tem nakazali, kako naj bi izgledala vse do Šentruperta. A zaradi gospodarske krize so nadaljevanje projekta iz leta v leto prestavljali. Za mano je nešteto telefonskih klicev, verjetno neki 10 sestankov s pristojnimi na DRSC-ju, tako na sami lokaciji v Merenski dolini, v tej sejni sobi, kot v Ljubljani, skupaj z vsemi tremi župani Merenske doline. Rezultat pa je ta, da ta trenutek ne vem, kdaj bo država imela denar, da bo nadaljevala z obnovo. Cesta razpada, je ozka in nevarna še posebej za pešce. Sicer pa je izrednega pomena tudi zato, ker vodi do edinega muzeja s kozolci na prostem na svetu. Kot državljan si pa včasih, kar ne morem verjeti, ko poslušam zvečer novice ali pa gledam poročila in dnevnik, da s takšno lahkoto krpamo milijardno proračunsko luknjo v državnih bankah in nikakor ne najdemo neki 10 milijonov za krpanje luken na naših cestah. Obnova dobrega kilometra ceste do Šentruperta bi po oceni župana stala zgolj 800 tisočakov, a kot kaže, letos denarja v državnem proračunu za ta projekt ni. Lani julija so v Metliki začeli graditi dislocirano enoto tamkajšnjega doma počitka, ki bo namenjena dementnim osebam. Kljub temu, da se zatika pri financah, gradnja poteka po načrtih in bo končana do letošnjega poletja. Zagotavlja metliški župan Darko Zevnik. Vrednost naložbe znaša skoraj 2 milijona 187 tisoč evrov. Večina finančnih sredstev je zagotovljenih iz programa Pokolpje, delno pa naj bi naložbo sofinanciralo tudi ministrstvo za delo. Strani ministrstva za delo smo imeli odobrenih in tudi podpisano sofinancersko pogodbo v višini 500 tisoč evrov. Vendar se kaže, da ministrstvo nima tega denarja. V Metliki pa še vedno upajo, da ga bodo našli. V končni fazi podpisana pogodba tudi nekaj pomeni. V končni fazi je tudi sodno izterljiva ta vrednost. Računajo sicer na dogovor s ministrstvom in ne na tožbo, pravi Sevnik, prepričan, da bodo v jeseni odprli novo zgrajeno dislocirano enoto. V skrajnem primeru bo zamankajoči del denarja Metliški dom počitka najel kredit. Če dom vzame kredit, to bo v končni fazi pomenilo višjo ceno doma in prevalimo na uporabnike, kar pa v današnjih časih ni sprejemljivo. Vendar dislocirana enota je že pod streho in treba jo dokončati, se jo njihov dom počitka nujno potrebuje, dodaja Zevnik. S preselitvijo 60 oseb v novo dislocirano enoto bodo namreč končno lahko izboljšali bivalne pogoje v obstoječem domu. Zavoda za zdravstveno varstvo Novo mesto, pa tudi tistih v drugih regijah, ni več. Z novim letom je namreč začela veljati novela zakona o zdravstveni dejavnosti, po katerih so regionalni zdravstveni zavodi združeni v nacionalni laboratorij za zdravje, okolje in hrano s sedežem v Mariboru ter nacionalni inštitut za javno zdravje s sedežem v Ljubljani. Kot smo lani poročali, je reorganizacijo ostro nasprotoval direktor novomeškega zavoda Dušan Harlander, ki trdi, da gre za centralizacijo javnega zdravja. Zbirali so celo podpise za izvedbo referenduma, a bili pri tem neuspešni. Še vedno je zgrožen, da se je reorganizacija zgodila, saj meni, da je nov sistem še bolj zbirokratiziran in zato neučinkovit. Takšen globalni argument proti temu je to, da je nacionalni laboratorij za zdravje, okolje in hrano, da je 80-90% vseh prihodkov bo tržnih. In se sprašujem, kakšen nacionalni inštitut je to in kako bo lahko deloval v okviru v javnem sektorju. To je podjetje, ki bi moralo delovati po zakonu o gospodarskih družbah, je prepričan Harlander. Zaposleni so sicer s preoblikovanjem zavoda v inštituta uradno ločeni in so izgubili določena pooblastila. Operativno gledano je pa manko v tem, ker prej je nekdo ali z enega ali drugega inštituta lahko upravljal naloge na terenu za oba, sedaj pa ne in to je seveda neracionalnost. Ne? Če bi mene osebno vprašali, bi bila za to, da bi se vsi združili v en inštitut, ki bi se v katerem bi vsi sodelovali in se povezovali. Kot pravi Harlander, pa se uresničuje tudi njegova napoved o izgubi služb, saj ministrstvo za zdravje nekaterim zaposlenim ne da soglasje za delo. Zaposlenost pri njih se je tako lani že zmanjšala za dobrih 5%.
Prebivalci Globodovske doline, teh je vseh skupaj nekaj čez 200, so zavihali rokave in se ob finančni pomoči občine Mirna Peč lotili urejanja središča v Gornjem Globodolu, kjer je bila nekoč vaška luža. V središču kraja so že do zdaj prirejali tradicionalne gasilske veselice, z njegovo ureditvijo pa se bodo na tem mestu lahko odvijali tudi drugi dogodki. Hkrati so s tem poskrbeli tudi za lepši videz vasi. Odstranili smo tam star objekt zbiralnico mleka, ki tudi ni več v uporabi, ne, in v bistvu ni nekako kazila ta prostor, ne, tako da smo tisto objekt odstranili. Leto smo porejali pol te drenažne vode, pa samo zravnavo terena. V jesenskem času se pa še del asfaltiral tudi. Večino del so opravili lani, uradno pa naj bi središče namenu predali poleti. Prostovoljno delo so pač upravljali vaščani. Občina je financirala s tem, da je pač financirala material. Mislim, da bo vse skupaj okrog 15 do 20 tisoč evrov se zavrtelo, to so stroški materiala. Ko drugače so pa ljudje to izredno samostojni, samoinicijativni in delajo sami. Na tem prostoru stoji tudi vodnjak, ki so ga obnovili pred nekaj leti. Služi za požarno vodo v sušnih obdobjih, pa tudi za zalivanje vrtov. S tem pa načrtov za to središče še ni konec. Želja je, da se mogoče postavi kakšno troško igralo, da bi se pol tam vaščani družili, mogoče ne, kakšno rekel, kar v tem času mogoče manjka tega druženja. Ne. Podobno kot središče v Gorenjem Globodolu bi radi uredili tudi prostor med Srednjim in Dolenjim Globodolom. Če jih je še preteklo šolsko leto zeblo v hladnih učilnicah, pa jim je zdaj že skoraj prevroče. Tako se v Višnji Gori veselijo energetsko prenovljene podružnične šole, ki delujejo v okviru osnovne šole Stična. Energetska prenova, pa tudi za ta čas toplo vreme, je tako že pokazala prve učinke. Praktično zdaj zaradi te izolacije radiatorji sploh niso odprti, kar pomeni, da je izolirano tako kvalitetno, da ogrevanje pride pa samo zgolj v izjemnih primerih v uporabo. S projektom bodo poleg izboljšanja energetske učinkovitosti stavbe tudi zmanjšali stroške ogrevanja. Pred samo energetsko sanacijo je šola porabila približno 40 tisoč litrov kurilnega olja na sezono. Po energetski sanaciji se predvideva, da bomo prihranili približno 12 500 litrov kurilnega olja na sezono. Naložba je stala 380 tisoč evrov, od tega so 250 tisočakov pridobili na razpisu, ostalo je prispevala občina. Poleg energetske sanacije so obnovili tudi se pravi obloge, žlebove, pohodne zadeve. Skratka, tako da je zdaj šola temeljito obnovljena in verjamem, da zdaj pa je to, kar bi se seveda moralo zgoditi že takrat, ko je bila zgrajena. Sicer pa so z današnjo slovesnostjo pospremili tudi odprtje obnovljene kamnite ograje in stopnic na Cvingarju ter pešpoti na Starigrad. Je Cvingar danes obnovljen, lep, manjko je še lučke, stopničke so narejene in se pravim, cel izgled Višnje Gore je pa zagotovo s tem enkratno. Tudi pri tem projektu je bila občina uspešna na razpisu, na katerem so dobili 55 tisočakov za sicer dobrih 80 tisoč evrov vredno naložbo. Po kratkem premoru bomo nadaljevali v Črnomlju, kjer je stekla druga etapa gradnje obvoznice. V občini Mokronog Trbino pa uspešno pokrivajo bele lise v širokopasovnem omrežju. Ostanite z nami. V začetku lanskega poletja je stekla gradnja težko pričakovane druge etape obvoznice Črnomelj, dolge 1800 metrov in vredne 7 milijonov evrov, ki bo mesto končno razbremenila prometa. Povezala bo namreč pred več leti zgrajeno prvo etapo do krožišča pri Sekopu, cestno povezavo Črnomelj-Vinica pri nekdanjem Belsadu. Obvoznica se dela in jaz verjamem, da ne bo prišlo do nekih zapletov, tako da konec, proti koncu letošnjega leta bo tudi realizirano, se pravi in za vse tiste, ki ne bodo imeli opravka v samem mestnem jedru, v samem centru Črnomlja, bodo se lahko izognili tega ozkega grla v samem mestu. Največji zalogaj, ki še čaka izvajalce del, je 90 metrov dolg viadukt čez Dobličico. Zahtevna pa so tudi dela dokončanja pred leti začete gradnje priključne ceste na obvoznico pri Kotlovnici na Čardaku.
Ko bo ta končana, verjetno na njej ne bo več možno parkirati, se bojijo tamkajšnji stanovalci, ki jih pesti pomankanje parkirišč v blokovskem naselju. Glede na samo situacijo, kakršna je, pričakujemo razgovor na direkciji za ceste in na to bomo videli, kako bo odločitev naprej. Seveda bi želeli zadržati določen del parkirišč, vendar seveda vse je odvisno od dogovora za naprej. In seveda od prometnega vrveža, ki bo na tej cesti, dodaja županja. Pred dobrim letom so na območju 6 dolenskih in 1 posavske občine, ki so imele skupaj skoraj 5600 belih lis, zgradili hrbtenično omrežje odprtega širokopasovnega omrežja elektronskih komunikacij. Zdaj počasi zaključujejo tudi priključevanje gospodinstv z območja belih lis na omrežje. Potem bo na vrsti še postopek priključevanja gospodinstv z tako imenovanih sivih lis, torej ostalih zainteresiranih. Moram reči, da kakor se zadeva odmika, je čedalje večji pritisk od ljudi, kajti jasno je, da vejo, kaj to pomeni optika, zato bi želeli se čim prej začeti priključovati. Projekt gradnja omrežja je stekla po leti 2011, posamezno gospodinstvo pa za priključitev plača 192 evrov, tako že po nekaj letih ocenjujejo kot uspešen. Vsa naselja, občani v 7 občinah, smo dobili tako imenovano avtocesto, 7-pasovno avtocesto, s tem, da nam marsikdo tako v Ljubljani ali pa še kje druge zaveda, da imajo možnost priključitve se na optiko. Naložba, s katero so do optičnega omrežja prišli v občinah Mokronog, Trebevno, Mirna Peč, Trebnje, Mirna, Šentrupert, Žužemberk in Sevnica, je sicer stala več kot 32 milijonov evrov. Od tega je več kot dobre 40% je prispeval izvajalec in upravljalec, to je podjetje GVO. Dobrih 14 milijonov 600 pa še nekaj smo pa prejeli sredstev Evropske unije in pa sredstev državnega proračuna. Ostalo pa je šlo iz občinskih proračunov. V letu 2009 je država pripravila predlog uredbe o plovbi po akumulacijskem jezeru hidroelektrarne Boštanj, ki je bil usklajen z vsemi deležniki. Zdaj je Ministrstvo za kmetijstvo in okolje pripravilo nov predlog za občino Sevnico in ljudi ob Savi nesprejemljiv. Pričakujejo, da bo ministrstvo upoštevalo njihove pripombe in predlog uredbe popravilo. Državni prostorski načrti ob elektrarnah spodnje savske verige predvidevajo uporabo akumulacijskih jezer v turistično-rekreacijske namene. Najnovejši predlog uredbe pa dovoljuje le plovila na električni pogon, plovbo 30 metrov od obale s hitrostjo le 10 km na uro. Občina bi morala vodni promet nadzirati 24 ur dnevno in za kakršnekoli škodne dogodke nositi odgovornost. To je nesprejemljivo, pravi župan. Zagotovo vse negativne vplive na naravo ne bo povzročila plovba in tukaj pričakujemo, da bomo sorazmerno vse rabe vode upoštevali pri teh negativnih vplivih. Ljudje ob reki vztrajajo, da se dovoli uporaba plovil na bencinski motor in vodnih skuterjev ter poveča širino plovnega pasu, saj je 30-metrski odmik od obale prevelik. Predlog uredbe je neživljenjski, pravi Silvo Levstik iz Šmarčne. Nimajo pravih pogledov, sedijo v pisarnah, pa samo gledajo deleč, kaj se dogaja. Ko bi prišli na teren, bi to drugače gledali. Jaz se zauzemam tako kot na avtocesti. Na avtocesti se lahko vozi od motorja do Ferrarija, ampak se je potrebno, da se vsa vozila in vsi vozniki pridržujejo nekih predpisov. Jaz mislim, da bi tudi tukaj morali biti neki predpisi, ampak takšni, ki bi se lahko izvajali. Kajti, če bo uredba nesprejemljiva in bomo prišli v situacijo, da bodo tisti neposredni prebivalci ob vodi ne spoštovali te uredbe, kako bomo tiste, ki prihajajo daleč, takrat kontrolirali. Noben birokratski predpis ne more Save varovati tako kot ljudje, ki živijo ob reki, zato si zaslužijo pravico do motorne plovbe, meni sevniški župan. Letošnja zima odstopa od pričakovanj in povprečji v vseh pogledih. Temperatura zraka je taka, kot smo je vajeni zgodaj spomladi. Sredi januarja so temperature v povprečju namreč predvsej pod ničlo. Včasih se ne ogreje niti nad ledišče, a ne letos. Nenavadno zimsko temperaturno dogajanje
pa vpliva tudi na poljedelstvo. Kmetje tako strahom gledajo na žitna polja. Mladi prevzemnik kmetije Jože Jerelej iz Karelčuk v Staneviški občini, ki ima v lasti 22 hektarov kmetijskih površin, z najetimi pa približno 30, se boji, kako bo z vremenom v prihodnje. Na 8 hektarih je posadil koruzo, na 6 žita, na preostalih ima travinje. Zdaj bi mogla biti pokrita narava snegom. Ne? In narava počiva in na ta način se zemlja napoji se snegom, na spomlad ni pol suše. Zdaj pa rastline že od jeseni rastejo, dodaja. V primeru hude zime v nadaljevanju bi znal pogniti ječmen in vse ta žita bi znale pogniti korenine in tudi cela rastlina. Ne? Pol, ko bo mogla zaštartati, ne bo imela pravih pogojev. Skokovit padec temperatur in velike količine snega bi lahko povzročili težave, na primer glivična obolenja, a zaenkrat tega ni na vidiku, poudarja specialistka za poljedelstvo Mateja Strgulec. Se pa rastline zaradi podaljšane vegetacije izčrpavajo. Spreminjajo svojo barvo, predvsem pri ozimnih ječmenih opazujemo to rumenenje, pa pri oljni ogrščici predvsem rumenenje. To ni samo posledica zaradi dejanskega pomankanja hranil v tleh, pač pa predvsem zaradi tega, ker rastline niso sposobne počrpati teh hranil, ki so v tleh. Strgulčeva pridelovalce poziva naj premislijo o prvih spomladanskih ukrepih po 15. februarju. Da bodo prva dognojevanja narejena predvsem pravočasno, v dovolj velikem obsegu in pa tudi s pravimi gnojili. Ta hip naj kmetje ne hitijo s pomladanskimi opravili, predvsem z gnojenjem, saj bi spodbujanje rasti lahko povzročilo še večjo nevarnost pozebe, svetuje Strgulčeva. V Revozu so po kolektivnem prazničnem dopustu v tem tednu zagnali celotno serijsko proizvodnjo. Minulo leto po obsegu proizvodnje ni bilo najboljše, so pa zadovoljni, da so izpolnili najpomembnejši cilj. Sklepno fazo velike prihodnje naložbe. V novomeški tovarni se, kot je znano, pospešeno pripravljajo na proizvodnjo novih avtomobilskih modelov, ki naj bi jo začeli v drugi polovici tega leta. Leto 2013 so sklenili skoraj 94 tisoč izdelanimi vozili, kar je občutno manj kot v preteklosti. K temu je pripomogel velik padec naročil na evropskem trgu, predvsem v segmentu vozil, ki jih izdelujejo v Revozu. V lanskem letu smo tudi prenehali s proizvodnjo Clio 2 za evropski trg in smo jih izdelovali samo še za severnoafriški trg. Konec leta, konec decembra, pa smo zaradi slabega povpraševanja prekinili tudi s proizvodnjo Vinda. Leto 2013 so končali z dobrimi 2000 zaposlenimi in obratovanjem v izmeni in pol. Odpuščanje in zniževanje plač tako nista bila potrebna, poudarja Bašek Zilđovičeva. Letos ostajajo v tem ritmu. Seveda pa so predvidevanja za to leto še vedno zelo zadržana. Trg, predvsem na tem področju, kjer smo prisotni mi, še vedno ni zabeležil neke večje rasti, tako da ocenjujemo, da bo letošnje leto še vedno težko. Novih zaposlitev, več kot 50, si obetajo s proizvodnjo naslednika današnjega Twinga in 4-sedežnega Smarta. No, v lanskem letu je bil res en vrhunec, kar se tiče naložb, povezanih s projektom Edison. Vrednost naložb je tako presegla 150 milijonov evrov. Bila so zaključena vsa večja predvidena naložbena dela. Največji med njimi je nov obrat za sestavo in varjanje karoserij. Novi vozili, ki sta plod partnerstva med Zvezo Renault Nissan in nemškim Daimlerjem in boste izdelani na skupni konstrukcijski osnovi, bodo v prihodnjih mesecih predstavili na sejmih v tujini in nato še doma. V 3 letih trdih in napornih pogajanj sta Združenje radiodifuznih medijev in Združenje skladateljev in avtorjev za zaščito avtorske in sorodnih pravic Slovenije podpisala sporazum o uporabi glasbenih avtorskih del iz Sazasovega repertoarja v televizijskih programih. Do podpisa je prišlo na gospodarski zbornici v Ljubljani. Sporazum rešuje dolgoletna nesoglasja med Združenjem Sazas in televizijskimi uporabniki glasbenega repertoarja, predvsem pa določa tarifo, ki je sprejemljiva za obe strani. Smo zajeli vse zvrsti, vse uporabnike od najmanjših do srednjih, od lokalnih, regionalnih do nacionalnih televizij. Pomembno je tudi, da se to obdobje slabega sodelovanja končalo. Tarife pa vsekakor primerljiva s tarifami v drugih državah, tako da taka je kot je.
Sporazum ureja tudi sistem, po katerem bodo televizije lahko poravnale pretekle obveznosti, hkrati pa ločuje komercialne v televiziji s statusom posebnega pomena, kot je tudi vaš kanal. Pomeni pa, da za predvajanje tovrstne glasbe ne bomo plačevali toliko, kot to plačujejo velike komercialne televizije, ampak primerno temu namenu in pa primerno statusu. Sporazuma se veselijo tudi avtorji glasbenih del. Za vse avtorje je seveda to silno pomembno, tudi za promocijo, če se vidijo na televiziji. Mislim, da so nas hoteli večkrat, kar nekako tudi vzeti našo pravico, avtorsko pravico, jo divje privatizirati in se mi zdi na enem simbolnem načinu ta podpis pogodbe zelo pomemben. Tako o podpisu sporazuma niso mogli mimo kritike na račun države. Zaradi nejasnih zakonov so se namreč morali avtori in televizije organizirati sami, da so dosegli sporazum, izpostavlja prvi mož SAZAS-a. Bi pa rad podaril to, da vsi zelo dobro plačujemo uradnike in tiste, ki v bistvu pišejo zakone, pa smo imeli v tem primeru slab servis. Lani je imela Krška občina za zakonsko določeno oskrbo zapuščenih živali sklenjeno pogodbo z novo ustanovljenim zavetiščem v Brežicah. Letos so pogodbo sklenili zavetiščem Meli v Trebnjem, ker je člane Posavskega društva za zaščito živali tako prizadelo, da so v Krškem organizirali protestni shod. Brežiško zavetišče, ki deluje pri veterinarski bolnišnici, je lani oskrbelo 215 živali iz občine Krško, od tega 137 mačk. Čeprav zakon dovoljuje evtanazijo živali, ki po 30 dneh ne najdejo vzreditelja, so v Brežicah evtanazirali le enega bolnega psa. Drugim so našli dom. Za letošnje leto so občini ponudili ceno 16 tisoč evrov, Trebansko zavetišče pa 13 tisoč evrov. Radi bi opozorili, da se o živih bitih ne odloča po merilu najnižje cene. Kdor ne upravlja z javnim denarjem in ni zavezan zakonodaji, lahko gleda na stvari čustveno, je dejal župan. Vendar, če gledamo to iz stališča zakona o javnih naročilih, pa drugače ne more biti. Pač je bila, torej pozvani so bili ponudniki, javili so se trije in najugodnejši ponudnik je pač dobil ta posel. Zakaj je krška pogodba za zavetišče Meli nesprejemljiva, čeprav ima z njim pogodbo še 23 občin, drugod pa protestov ni, sprašuje Stanko. Če pa zakonodaja postavlja preniske standarde delovanja zavetišč, občina Krško ni pravi naslov za rešitev tega vprašanja. V društvu za zaščito živali se tega zavedajo, zato so s protestom apelirali na večjo odzivnost inšpekcij. Mogoče tudi spodbudi, da se nadgradijo zakoni, ki že obstajajo v prid živali. Ker se mi zdi, da se še vedno nasploh državni organi vsi odločajo po eni strani tudi glede na denar in ne samo na dobrobit nekih živi biti, ki so hkrati tudi državljani naše Slovenije. V prvi vrsti pa so težava neodgovorni lastniki živali, saj drugače ne bi bilo toliko zapuščenih živali, pravijo v društvu. Že 20 tisoč zapored je klub za podvodne aktivnosti Novo mesto na Loki odprl potapljaško sezono v Sloveniji s potopom v reko Krko, ki je bila za ta letni čas podobno kot ozračje presenetljivo topla. Tokrat so postavili rekord, saj bilo kar 150 udeležencev iz Slovenije in Hrvaške. Toliko, da so pripravili ločene potope. Razmere so čist dobre, vidljivo se malo več ko meter, temperatura vode je nekje 90 stopinj. Je pa res, da prihajamo iz Maribora in glede na to, da imamo 2 ure iz Maribora do Novega mesta, je bila želja, da se pač hitre potopimo. Ne? To je bila pobuda nekaterih članov tukaj v klubu, takrat, da se nekako simbolično otvori potoplaška sezona. V tistih časih je bil potop še malo tako ekstremen, ker dejansko oprema takrat ni omogočala takih potopov kot danes v tem letnem času. V zadnjem času je novomeški potapljaški klub v znamenju jubilejev. 20. odprto potapljaške sezone, lani pa so obeležili tudi 40-letnico kluba in 20. ekološko akcijo za čistejšo reko Krko. Ne samo to, da smo iz reke potegnili ogromno odpadkov, tudi osveščenost ljudi se je skozi leta gradila in dvignila na to mero, da pač reka Krka za ljudi v okolici ne predstavlja več smetišče. V klubu deluje tudi reševalna služba, ki pa na srečo v zadnjih letih ni posredovala v večjih reševalnih akcijah. O omenjenem novoletnem potopu so bojda. Potapljači iskali tudi krivce za bančne luknje, a so menda
preveč prekriti s političnim muljem. Nasvidenje čez teden dni.